Pridi na podcast, pa se moraš sam tle predstaviti. Ja, če se pa že poznamo. Ja. Kaj te jaz vem? Živijo, dobrodošli v novi epizodi. Danes je z mano otroški srčni kirurg Miha Weiss. Uživajte ob poslušanju. Sem rekel, kdo sem jaz, ne? Vprašanje, ne? Miha Weiss, ne? To je moje ime. Ali to, kar vidiš, ne? To je moje telo, ne? To, kar jaz razmišljam in govorim, to je moj um, ne? To še vedno nisem jaz, ne? Kaj sem jaz, kdo sem jaz? Kdo sem jaz? Tle noter, ne? Kako ste to pa podefinirali? Jaz meditacijo. Meditacija, ne? Jaz vsak dan meditiram. Kako izgleda vaša meditacija? Jaz vsako jutro vstanem ob 4 zjutraj. Ob 4? Ja, 4, pol 5. Si Da greste vzamem pa čas za spat? sebe. Z otroci sem začel hoditi spat. Najboljša, ne? 8, 9. Ja. Ja. In pol delam te dihalne vaje, sem kadil včasih. Aha. In nehal sem kaditi tako, da sem v bistvu začel delati dihalne vaje in sem dihal v prazen namesto čika. Tako se je začelo. No, in zjutraj vstanem, naredim te dihalne vaje in te me fajn odpeljejo v tisto, sprostim ta DMT, ne, v možganih s temi dihalnimi vajami in me že odpelje v to popolno relaksacijo, ki lahko začnem meditirati. In med meditacijo, ne, itak vedno ti skozi strelja, ne, skozi te nekaj, ne, pa ti probaš izklopiti misli, ne smeš, ne. Ne smeš se boriti proti mislim in moraš jih samo opazovati. In postaviš se v opazovalce teh misli. Se probam čisto odmakniti stran od teh misli, da misli gledam, kot da bi jih gledal na zaslonu, ne, in jih pustim, da pride in gre. In ugotoviš, da te misli so itak skozi kot nek šum. Skozi ti neki migetajo, skozi ti hočejo nekaj. Ne? In ko se ti koncentriraš na srce, ne? Pol začutiš, da je nekaj v tebi, nekaj, ki pa ne dela takole skozi. Ki je pa čisto mirno in čisto tiho. In to v bistvu si ti, tvoja duša, tvoja energija, Bog v tebi, kakorkoli, različne pojmovanja so. Ne? In tako sem jaz sebe začutil, recimo. Ampak je tako, ne, ko rečejo meditacija, pa lari, fari, gor, dol. Ne. Pri meditaciji možgani so isto, kot kjerkoli mišica v telesu. Možgani niso mišica. Greš v fitness, pa se pogledaš v špegel, pa vidiš ni rezultata. Ne. Pa hodiš en teden, pa se pogledaš, pa se ni nič. Ne. Pa hodiš en mesec, ne, pa se pogledaš, tok se matram, tok švicam, le nič, razumeš, ne. Ampak ko hodiš eno leto, pa se pogledaš v špegel, pa vidiš, da sem pa že malo definiran. Isto je pri meditaciji. Ključno je, da je konsistentno, da to delaš vsak dan, redno, in bo rezultat prišel. Sam moraš vztrajati. Moraš vztrajati, ne spuščati dnevov, ne iskati izgovorov, ne iskati bližnjic. To je ključno, vztrajati. Sedeti moraš sam s sabo. In ena najtežjih vaj, ki jo marsikdo ne zmore, je, da 30 do 60 minut sediš v tišini. Ne da pogledaš telefon, ne da se vstaneš, ne da greš na WC. Ne, sediš 60 minut na miru, sam s sabo. Ja, zadnjič sem poslušala, da po 30 minutah v tišini se že začne tisto avtentičnost v tebi, po eni uri. Pa že pridejo tudi ideje, pa rešitve, kaj narediti. To je to. Da si pripravljen toliko časa vztrajati. Ja, jaz sem ugotovil, da si pač moram vzeti čas za sebe. Jaz se tudi veliko športom ukvarjam in tudi sem ugotovil, sem imel slabo vest, ko sem šel na hrib, pa sem otroke pustil dol, ne, pa sem pol šibo gor in dol, da sem čim prej z njimi in to. In sem ugotovil, da otroci bi imeli veliko več od mene, če bom jaz si vzel tisti čas za sebe. In pol, ko bom z njimi, bom toliko bolj kvalitetno z njimi. Tako da čas za sebe si moraš vzeti. Zato pa jaz zjutraj vstanem, ker nobenemu ne odškrbnem tistega delega sebe. Dobra strategija. Ampak takrat je najbolj čas. In tudi zjutraj je najbolj, ko se možgani prebujajo in to takrat je najbolj. Zvečer ali pa zjutraj.
Jaz zvečer sem pač utrujen ponovadi, tako da mi je to zjutraj najboljše narediti. Ful dober. Res. Tako da, ja. Wow. Ja, to me vse, vidiš. Vse je do tega peljala, ne? Tako. Tega nisem delal, ko sem bil še v Ljubljani. Aha. Takrat ste še kadil? Ne, sem že v Ljubljani nehal. Že? Aha. Wow, res, joj. Ja, to je bila tudi neumnost taka. Ja. Kačmo, ja. Greš čez to, ne? Ja. Joj, zanimivo, res. Zanimiva pot. Ja. Ja, ne. Kdaj greš zdaj naslednjič? Greš. Greš naslednjič. Ja, in zmer sem rekel, ne, ta moja pot, ne, zakaj mora biti tako težka, nisem že med specializacijo take prepreke, ko jih noben drug. A res? Ja, noben od mojih kolegov, sošolcev, vrstnikov, niti približno kaj takega. To je za krimi roman, kaj se meni dogaja. Ne. In sem zmer rekel, pa zakaj moram jaz toliko trpeti ali pa toliko, ne. Zdaj je to čisto obrnilo, ne. Zdaj, kaj sem jaz naredil, da mi je bilo to vse dano? Da ste lahko imeli take izkušnje? Ja, da oni ne bojo nikoli izkusili. Nikoli. Tudi te bolečine in vse to, kar se iz tega ven rodi, nikoli ne bojo imeli. Sprav, kaj sem jaz toliko dobrega naredil, da sem to dubo, ne? Tako čist drugače gledam zdaj na te stvari. Čisti shift v glavi. Ja. Drugače pa oktober gremo zdaj Nikaragvo. Ja. Aha, oktobra. Pa pol najbrž bomo videli zdaj november, december, Indija. Wow. Drugo leto se pa Šrilanka odpira. Wow. Bela bolnica zdaj tam. Ja. Aha, prav bolnica. Ja, zdaj recimo to, ko smo bili Fidži pa Indija, je del tudi ene fundacije indijske, ki ima en Sadhguru, v bistvu Madhusudan je njegovo ime, tako dolgo ime ima, niti ne znam izgovorice. No, oni imajo 10 bolnic po svetu, od ne vem, Šrilanka, Mauricius, Fidži, 5 jih je v Indiji, Argentina in so te podružnice njihove. In zdaj jih končujejo na Šrilanki. Okay. Tako da podrabili ekipe. Ful dobro, še ena distribucija. Fidži so nas spet klicali, pa bomo videli, zdaj letos ni časa, če bomo drugo leto malo daleč. Ne. Tako da Fidži hodijo pol Američani, ki jim je bliže, pa je Singapur, je ekipa, pa je za Avstralijo seveda. Za nas je pa kar daleč, je kar strošek. Ne. Če greš neko charity organizacijo, ne moreš zdaj nabiti stroško, ker pač avionsko karto pa prenočišče nam pa plača fundacija. Ne. Ok, no sej to je. Ja, tako da nekih stroškov nimamo. Da ni tako strošken s potovanjem pa to, da si pa sam tam. Ja, to pač fundacija. Kaj pa prehrana? Prehrana je pa tam lokalna. Je pa tam lokalna? Nam pa tam dajo. Ponavadi je to on-site, tako da dobimo tam od bolnice. Super, res, ful lepo res. To, kar delate. Tam se dobijo, recimo na Fidžu, to so ženske tam z vasi, pridejo pa kuhajo, pa prinesejo sposod, pa skuhajo, pa ti prinesejo. Tako poskrbijo za tebe. Kakšna skupnost pol tudi tam v bistvu, da se zavejo do zdaj? Tam je tako, ko je bilo čas 100 let nazaj prineseno. Tako približno zdaj tam. Tudi povezano s ljudmi. Jaz se že kot otrok se spomnim, smo se v vasi dobivali, pa to so bile harmonike, kitare, prepevali. Konstantno, ne. To je bilo vsak teden, vsaj enkrat so se dobili, ne, starši pa otroci, pa to zdaj tega nič več, ne. Tam še vedno je, ne. Ja, se pravijo, da ljudje, mislim, itak, ljudje smo socialna bitja in tako rabimo družbo. In zaradi tega mogoče tako, če pogledam malo širše, ker se ljudje kar nekako umikajo, sploh ta digitalizacija vsega, ne. Pošrajš za televizijo ali pa za telefonom, igrice, ne vem kaj, kakor se šel družiti. In to pol vse to navrže na te psihične težave, ki jih imajo ljudje. Ni več tega druženja, ni več da vidiš mogoče še, da nisi sam v tem. Ko so se pogovarjali, ste rekli, da boste prišli iz Nove Gorice prejšnjič. Si rekel, da boš prišel iz Nove Gorice. Iz kje si pa do nas prišel? Zato, ker delam na različnih koncih. Drugače živim zdaj v Ljubljani. Zdaj sem prišel z Ljubljane, z enega malega stanovanja, drugače pa izviram iz Boštanja. To je kraj blizu Sevnice. Tam sem od otroštva odraščal, pa celo otroštvo sem tam preživel. Potem sem se pa študijem preselil v Ljubljano in ostal v Ljubljani.
Aha, se pravi, študij medicine ste začeli v Ljubljani. In kaj vas je v bistvu porinilo v to ali pa pripeljalo do tega, da si izberete medicino, da začnete to študirati? Takrat v tistem trenutku niti ne vem, sem pa kasneje zelo jasno dobil signal, da je moje poslanstvo pomagati. In nekako me je najbrž že takrat to potisnilo v to smer. Zmer so mi bile naravoslovne vede blizu in človeško telo kot tako. Takrat še niti nisem vedel, da bom kirurg. Vedel sem, da imam zelo dobre ročne spretnosti, nisem niti razmišljal še takrat, tudi v srednji šoli še ne. Sem pa nekako začutil, da je medicina eno področje, ki me zelo zanima in nekako sem se takrat usmeril to in pol. V bistvu s časom ugotovil, da dejansko moje osnovno poslanstvo je pomagati na kakršen koli način in se mi zdi skozi medicino najlažje pomagati ljudem. Okay. In kaj je bil pa ta jasen znak, ki si prej rekel, da je bil prav znak? Ne, znak, začutil sem. To je pa kasneje z duhovno rastjo, z osebnostno rastjo, vsemi temi stvarmi sem začel dobivati stik sam s sabo in spoznavati samega sebe. In takrat sem tudi začutil, da v bistvu sem zato tukaj. Se pravi, v bistvu na začetku študija nisi vedel, da boš izbral kirurgijo? Ali je že bilo? Ne, na začetku študija nisem bil čisto siguren, čeprav se je že zelo zgodaj v študiju skristaliziralo, no? Ampak ko sem se vpisal na medicino, še nisem vedel, kaj bo. Kaj pa je bila prvotna opcija za izbiro? Sploh nisem razmišljal o tem, kaj bo. Ko sem se vpisal na medicino, nisem razmišljal, katero specializacijo bom šel. Nekako se je pa pol v začetku študija, se pravi, veliko sem stvari že prej delal z rokami, igral inštrumente in take stvari. In sem ugotovil, da imam tudi v družini, moj oče, moj stric, sta manualca, veliko fino mehanike sta delala in tako. In sem sam pri sebi tudi ugotovil, da mi te drobne stvari, da sem dokaj ročen. Tako da je bilo pol to kar nekako avtomatska pot v to. Kaj vas je pa pol zares navdihnil dogodek ali pa oseba, da ste rekli, srčna kirurgija je tista stvar, kjer bom si izbral? To pa, ko sem enkrat vedel, da bom kirurg, sem hotel videti vse veje kirurgije. In zato sem obiskoval vse oddelke, spoznal različne veje, podveje kirurgiji in nekako, ko sem videl, tukaj moram izpostaviti dr. Gregoriča iz Amerike, ko sem bil kot študent pri njemu, sem se tako kot mnogi Slovenci, ki so bili pri njemu, navdušil za srčno kirurgijo. Takrat me je prevzelo najbolj. Se pravi, ste študirali tudi v tujini? Bil sem takrat na eni izmenjavi študentski, oziroma takrat je dr. Gregorič omogočal slovenskim, še vedno omogoča slovenskim študentom, da hodijo tja, upravljati en del vaj iz kirurgije. Kasneje sem pa tudi kot specializant pol leta bil pri njemu. Ampak že kot študent sem se zaljubil v srčno kirurgijo. Wow. Kaj vam je v bistvu to študijsko okolje, pa vse to, kar ste spoznavali, kako vam je to pomagalo? Oziroma, kako ste a ste se začeli osebnostno spreminjati, da ste videli že takrat življenje kot nekako drugače? Ne? Če greš na medicino, vidiš življenje tudi od znotraj, kako ne rečem. Jaz mislim, da največja življenjska spoznanja v bistvu dobiš skozi neko pot, ki je težka. In za mene študij medicine ni bil težek. So pa kasneje v življenju prišle druge zunanje težave in težave, bom rekel, izzivi? Težke situacije, težke izzivi, bolečina, če hočeš, ker te v bistvu naučijo pogledati se, zazreti se sam v sebe in ugotoviti, kdo si, in na ta način v bistvu tudi osebnostno rast. Se pravi, iz samega lušnega in samega dobrega ponavadi ni nekega napredka. Jaz vedno ponovim ta pregovor, brez zmuje se še čevelj ne obuje. To je tako plehko rečeno, ampak v globini se pa skriva veliko. In skozi težke življenjske situacije sem v bistvu osebnostno rastel, ne skozi študij. Koliko časa je pa v bistvu potem trajalo, da ste postal samostojen kirurg? Kaj vse to za sabo potegne?
To je se pravi, po študiju pride sekundarjat. Jaz sem v celoti opravil sekundarjat, ker takrat sem čakal na specializacijo. Kaj to pomeni sekundarjat? To je v bistvu pripravništvo. In po pripravništvu, ki je 6 mesecev bilo takrat, je še leto pa pol v bistvu si nek zdravnik pripravnik v bistvu z strokovnim izpitom. Nisi pa še specialist, delaš pod nadzorom. Tako da in potem je specializacija, ki traja 6 let. Pri nas je način takšen, da po 6 letih praktično ne znaš kaj dosti narediti, ker si v bistvu bolj sužen starejšim kirurgom in dobiš zelo malo operacij, večinoma asistiraš in si prisoten. Učite malo kdo je tak, ki bo stal zraven tebe in te učil in ti kazal stvari in ti govoril stvari, sploh ko si specializant, se pravi, ko dobiš nekako licenco, ko narediš specialistični izpit, se nekako začneš učiti in izvajati operacije. Takrat ti pa dajo potem za operirati. In v začetku so tudi starejši kirurgi seveda asistirali, tako da nekako še 2 leti potem, da bi rekel, da sem samostojen, suveren v večini operacij. To govorim zdaj o odraslih. Jaz sem se pol pa izobraževal še z otroške. Tukaj sem imel pa veliko srečo. Imel sem več mentorjev, v bistvu na koncu je izkristaliziral in ostal samo en. To je dr. Gebauer iz Prage in on je bil tisti človek, ki je ure in ure stal zraven in mi asistiral in me učil in on me je praktično naučil vsega, kar iz otroške srčne kirurgije znam. Seveda sem tudi sam hodil po tujini in tako se izobraževal, izučil, ampak glavni mentor in glavni moj učitelj iz otroške je bil pa prav on. Z njim sva sodelovala dobrih 9 let. Kaj vaju je združilo? Na kateri točki ste njega spoznali? Združilo nas je to, da je UKC takrat iskal pomoč iz tujine in bili smo navezani na Nemčijo, potem je prišla informacija, da nam lahko tudi Čehi pomagajo, tako da so pač bili te sestanki in ta uradni del. In je on kot eden izmed 3 senior kirurgov in še 3 mlajši so bili Češke, so začeli prihajati v Ljubljano. Sva pa tekom let spletla eno tesno prijateljstvo, tako smo se nekako začutila, imamo podobne vrednote in tako da sva ostala v stikih še vedno. Se pravi, najprej ste naredili specializacijo za odraslo? Pri nas ne obstaja specializacija od otroške, v bistvu obstaja kardiovaskularna kirurgija, je naziv specializacije, ki zajema tudi seveda otroško, vendar noben tega pri nas ne dela, ne zna, ne pozna, tako da same prakse, niti izpitnih vprašanj, niti tega je zelo malo iz tega področja. Tako da pri nas ne obstaja ta specializacija in jaz sem nekako ob delu z dr. Gebauerjem v Ljubljani se izučil za otroškega srčnega kirurga. Uradno pa licenca pri nas iz kardiovaskularne kirurgije lahko upravljaš pač katerekoli te posege, tudi na otrocih, ne rabiš posebne licence, kar ne obstaja. A ste bil pol, Si bil. Jaz se bom. A si bil pol suveren, ko si prvič delal operacijo na otroku, ker pač malo drugačno v smislu, vse je pomanjšano, pa mogoče malo drugačna anatomija? Jaz sem dosta asistiral, predno sem začel operirati. Moja prva operacija je bila tista, ki je najbolj enostavna. Tako da vsako operacijo, ki sem se lotil, sem bil absolutno 100% suveren in tudi 100% suveren v rezultat. Nisem se lotil nikoli ničesar, čemur nisem bil kos. Sem dosti samokritičen, da sem dal to oceniti in tudi pač mentor moj je bil tak, da je vedel, kaj bom speljal in kaj mi lahko da. Tako da sem postopoma potem stopnjeval kompleksnost teh operacij. Na koncu praktično delal vse operacije, ki obstajajo. A se spomnite svoje čist prve operacije, ki ste jo, ali je to recimo mogoče na odraslem ali pa na otroku? A se spomnite, kjer od teh dveh? Čist prve. Spomnim se določenih operacij, ne vem, čist prve ne. Spomnim se, kaj sem kot specializant v bistvu prvič delal na srcu. Določenih operacij se spomnim, pa ne zato, ker so prve, ampak zato, ker so z kakega drugega vidika bile
prelomne, pomembne, ali pa sem bil bolj čustveno navezan, pa mi je zato ostalo v spominu. Da bi pa prav prvo rekel, se pa ne spomnim. Se pravi, se bolj spominjate teh občutkov, ki ste jih takrat doživljali, oziroma znanja, ki ste ga pridobili? Mislim, občutke, ki jih imaš po uspešno opravljeni operaciji, je težko primerjati s čimerkoli. Nekako jaz sem, recimo, dosti ukvarjam tudi z alpinizmom in hribi in mogoče osvojen vrh bi nekako lahko neke usporednice, ni pa seveda ni primerljivo. Zadovoljstvo, ki ga imaš po uspešno opravljeni operaciji, je pač neopisno, ne znam z besedami. Da bi se pa prav spomnil zdaj določenih specifičnih, nekatere seveda ti ostanejo v spominu zavedno. Da bi pa prav izluščil, kjer je prva bila in tako to pa. Kjer je bila pa vaša najdaljša, ali pa zdaj, ko ste omenili kompleksnost, kaj je bila ona najbolj kompleksna operacija, ki ste jo delali? Najbolj kompleksne operacije se ve, katere so. To so ponavadi kompleksne poprave univentrikularnih src. Ne bom pa pozabil svoje najdaljše. Ta je bila pa več kot 12 ur. Wow. In je bila uspešna. Kako ste to psihično pa fizično zdržali? Kje ste operirali takrat? Pri meni je tako, da v bistvu jaz se s to kirurgijo hranim. Za mene je to dlje, ko operiram. Jaz si z operacijo polnim baterije. Za mene operacija ni stres. In jaz nisem čutil nobene utrujenosti, niti fizične, niti psihične, tudi pri tej najdaljši operaciji. Mogoče pol, ko je vsega konec, pa ko greš domov, pa to čutiš, kako si utrujen med samo operacijo, pa nikoli, ker nekako sproti si s tem, kar delam, polnim baterije, samo gotovo. Vas hrani, te hrani, tvoje delo. Kje ste pa operirali to najdaljšo? V Ljubljani. Kako se pa pripravite na posamezno operacijo? Tako, predvsem po moje tukaj mentalno. A si recimo cel postopek, ko dobite primer, pa vidite, za kakšen primer gre, a si vizualizirate cel postopek, vsak korak v detajl? Ali kako poteka vaša priprava? Zdaj, te korake že imaš nekako prirojene, bom rekel, oziroma prirojene, priučene seveda, ampak ti pridejo v nek avtomatizem, tako da vse korake pa to ne rabiš ponavljati, ker jih tako na pamet veš. Vsekakor je prvi stik z bolnikom in ta povezava ena izmed ključnih, ki začutiš to energijo. Se pravi, si pred operacijo? Jaz imam vsakodnevne rituale, ki niso vezani na samo operacijo, ampak na to, da sam sebe spravim v tisto pozitivno cono. Pri sami pripravi na operacijo, psihični recimo, je pa tako, da jaz vedno, ko se pacient pripravi, ko je vse urejeno, ponovadi še stopim do bolnika, ko že spi, ko je anesteziji, ko je popolnoma pripravljen za operacijo. Zelo nerad sicer govorim o teh stvareh, ampak v glavi si pač naredim določene stvari in potem se grem kirurško umivati roke. In med samim umivanjem roke je v bistvu za mene ena kratka meditacija, kjer si rečem, da bom dal vse od sebe in naj se zgodi, kar se mora. Ker na vse pa tudi nimamo vpliva. Tako da jaz bom dal svoj maksimum in kar bo boja. Wow. A si pred operacijo vzamete čas za pacienta, dogovorite z njim? To pa vedno. To pa vedno. To sem se pa sploh na otroški srčni kirurgiji, sem prišel 2014 program, kjer je dr. Gebauer rekel, na Brniku, ko stopiš iz letala, začutiš strah staršev. In jaz sem si vedno vzel veliko časa za pogovore s starši, ker se mi je zdelo to zelo pomembno. In ko sem rekel, moje poslanstvo je pomagati, ni pomagati samo otrokom, ampak tudi staršem. In moj support staršem se mi zdi enako pomemben kot operacija otroka. In nekako sem enkrat tako malo razmišljal in nekako na račun, recimo za operacijo, ki traja 2 uri, porabim jaz približno 6 ur pogovorov z svojci.
Wow, koliko je to pomembno? Pred operacijo, takoj po med samim potem rehabilitacijo in tako. Tako da meni se zdi to ključno. Da ohranite stik s starši. Ja, sigurno. Mislim, midva se nisva, mi sva se spoznala v okoliščinah sicer, ker tako niste operirali mojega otroka, ampak ste pa si pa mislite, wow, pomagal, kakor da bi bil tam res. Tako, to je bilo neverjetno. In to je bilo res pomembno. Jaz sem v bistvu skozi imela ob sebi človeka, ki ve, o čem govori, ki ve, kakšne smernice mi dati. In pa zato vam bom res večno hvaležna. In vem, kaj govorite, ko začutite strah staršev in koliko je pomemben, da kirurg se pogovarja z njimi, ker pač na koncu ti otroka zaupaš kirurgu, in tebe ni v operacijski dvorani. Se lahko sam sprašuješ. In zdaj, koliko je pomembna ta vez, ko jo zgradiš, da si ti 100%, da bo res ful pomembno, da bo otrok v redu. In to je, wow, res tako častno se mi zdi, da si res vzamete čas za te stvari. Kako pa, a to vpliva pol na vas mogoče tako čustveno? V smislu, ker imate priložnost poznati starše, se pogovarjate z njimi, začutite pač stiske, pa pride ta otrok operacijsko. A to vpliva na vas kaj emotivno ali to vse pustite na strani? Ne, smo takrat tak fokus na to, kaj moram narediti, da v bistvu niti ne razmišljam o tem, ker je koncentracija tako močna v to smer, kaj moram narediti, da v bistvu tudi sam imam 3 otroke in marsikomu bi bilo težko videti zdaj enako starega otroka in ga operirati. Niti ne vem, kako je to, ampak me čustveno to med samo operacijo nikoli ni iztiralo ali pa kakorkoli zmotilo. Očitno je ta fokus in ta priprava že prej v podzavesti tako močna, da tega niti ne čutim. Pol vam da tudi ta predpriprava zmožnost tega ohranjanja fokusa, pa mirne roke. Ker sem včeraj gledala en posnetek na LinkedInu, mislim, to so toliko majhne strukture, da najbrž ste vi operirali na tem posnetku in sem tako, mislim, kako je to možno, kako to mora biti roka najbrž čist mirna. Kako vam to uspe? Ne vem, to je trening. To je trening. To je tako, kot bi rekel, ne vem, kako Pogačarju uspe zmagati od Sklanca. To so leta in leta treninga, pa se pravim, jaz sem zelo ročen tip. Tako da... Je tudi že malo prirojen, mogoče? Tudi mi je dano, ja. Tudi je dano. Jaz verjamem, da mi je bilo dano. In tudi verjamem, da je to moje poslanstvo in da mi je to namenjeno in zaradi tega sem tudi dobil vse te sposobnosti. Wow, sigurno. Kaj pa za vas ključno, kad delate v operacijski dvorani? Tako mogoče odnos z ekipo ali pa kakšne tehnične stvari, ki so ključne, kam morajo biti? V bistvu ključno je vse. Vse mora klapati, vse se mora štimati. Predvsem je pa ključno to, da ohraniš koncentracijo in fokus na detajle. Ker zanimivo je bilo z mlajšimi kirurgi od Gebauerja se pogovarjati. Je rekel, mi vsi isto delamo kot on, samo on ima ful boljše rezultate. In zakaj ne? Mi je povedal, skrivnost se skriva v detajlih. Detajlih, ki jih mogoče nekdo niti ne opazi, pa so prisotni. In če se jih zavedaš in če jih ozavestiš, potem paziš na te detajle in potem tudi rezultat pride. A bi mogoče delil kakšen tak detajl? Čist tehnične stvari. Čist tehnične stvari. To so predvsem tehnične stvari. A vam je pomemben, s kakšno energijo ekipa, kateri so v bistvu člani ekipe pri operaciji srčni? Poleg kirurga je inštrumentarka, 2 kirurga vsaj, da je asistent. Potem je anesteziolog in anestezijski tehnik, pa perfuzionist, pa strežnica. Upam, nisem koga pozabil. Mislim, da je to. A vam je pomemben, s kakšno energijo pač ti ljudje pridejo v službo
Se zanašate kaj na to? Zdaj, vsak prenese, vsak človek nosi svoje breme. Zdaj, ali to zna pustiti zunaj ali ne, nekako operacijski poskušam jaz vedno imeti dobro energijo in sproščene odnose. Tako da nekako vsi, ki delajo to, so profesionalci in pustijo te stvari, seveda to ni operacijska, ni prostor za osebne probleme, to je treba od zunaj pustiti. Seveda ima vsak svoje ups and downs, to je normalno, ampak nikoli ni bilo nekaj motečega, da bi se spomnil. Nekako se vedno vsi fokusiramo na svoje delo in to upravimo. Fajn je, če so to ljudje, ki so pozitivni, s katerimi lažje vzpostaviš ta stik in potem atmosfera operacijski boljša. Se mi pa zdi, da se me ne gane toliko okolica. Veliko bolj pomembno je, kakšen sem jaz noter v tistem trenutku. Pa da vsakmu članu zaupate, a ne? To pa absolutno. A imate možnost izbire? Tako kot kirurg, da si izberete, kdo bo delal z vami? Ne. Aha, okej. Kaj pa so tiste glavne vrednote, po katerih delujete, tako življenjsko in v odnosu z ljudmi, ki delate, na obeh straneh, se pravi s pacienti pa z osebjem? Kaj so neke tiste vodilne vrednote, po katerih delujete? Jaz bi rekel spoštovanje, ljubezen drug do drugega in do življenja. Kaj jaz vem? Te so kar ključne, bi rekla. Da res spoštovanje res je taka pomembna stvar, pa ljubezen. Jaz v bistvu v svojem poklicu samo izpolnjujem svoje poslanstvo. In tako mi je najlažje potem tudi vse vrednote spoštovati in ker vem, zakaj sem tle. Izvirate skozi iz tega. In nekako jaz se čutim kot služabnika. Jaz sem devica po horoskopu, device smo služabniki. In nekako, kako bi rekel, sem jaz v tem trenutku vam na voljo in na uslugo. In bom naredil vse za to, da vam pomagam v tistem trenutku. In tako čutim in to sem. To jaz sem. To dejansko ste, ja. Tako, kot sem že prej omenila v našem primeru, vi niste bil tako dolžen nič narediti. Pa ne glede na to, smo bili v konstantnem kontaktu več kot en mesec. Tako da ja, to res se začuta, da je to vaše poslanstvo in da to delate s srcem. Kako pa bi tle kar mogoče vprašala, kako gledate na srce kot organ ali pa na človeško telo? A je zdaj srce za vas, vam predstavlja to samo črpalko, ki poganja kri po telesu, ali ga drugače definirate? Srce ima zelo veliko in močno simboliko, ki vsi poznamo. Sem pa v zadnjih letih v bistvu ugotovil, da so pa zdaj že druge spiritualne sfere, o katerih bom govoril. Čisto v redu. Jaz verjamem, da se duša skriva tu noter. In da je srce eden največjih magnetov, ki sploh obstaja. In da je srce možno, da privleče k sebi karkoli si zamislimo. Če le povežemo in srce in če ga začutimo. Tako da, poleg te simbolike dejansko verjamem v to, da ima neke sposobnosti, ki so veliko večje kot samo črpalna funkcija. Energijsko polje človeka mogoče. Wow. In tako, kako to razmišljanje vpliva na operacije, ki jih delate? To razmišljanje vpliva na mene. Na vas? Na mene kot to, kar sem. Pri operaciji se pa ve, kaj moram narediti. So pa čisto tehnične stvari. In tako, ja. Tam pa ne razmišljam, kje bo duša ven skočila. Okay. Vi ste bil vodja programa otroške srčne kirurgije na Pediatrični kliniki Ljubljana. Od katerega leta? 2019?
Ja, mislim, da 2019. Do 2023. Tako, ja. In tistega leta se je pač vse zalomil, ste šel iz Ljubljane. In zdaj, v bistvu, si šel iz Ljubljane. Ja. Vi ste hotel spremeniti program na pediatrični kliniki, in zdaj mene zanima, kaj so v bistvu, kako si hotel to spremeniti. Jaz nisem hotel nekih drastičnih sprememb delati in nekih vleč črt, tukaj smo mi, tukaj ste vi. Vse, kar sem jaz hotel in v bistvu zahteval, je, da te otroke zdravijo ljudje, ki so za to izobraženi. In pika. Samo to. Okay. Zdaj ne vem, če je prav, da se poglabljava v to, zato ker to, kar se meni zgodilo, tudi jaz sem dal odpoved, naslednji dan sem bil operacijski z otrokom. In ta čas je celo vodstvo sklicalo tiskovno konferenco in z lažmi, poudarjam, z lažmi pluvali po meni. Tako da jaz se s temi ljudmi niti slučajno ne mislim iti kakršnekoli vojne ali pa karkoli imeti opravka z njimi. Če bodo karkoli slišali, da govorim vprašanje, kako se bodo počutili in kako bodo reagirali, tako da sploh ne bi komentiral teh stvari, kaj dosti. Jaz verjamem, da se je to moglo zgoditi. Vsekakor za mene je bilo to, zdaj ko gledam nazaj, v bistvu edina možna in edina prava odločitev. In zaradi te odločitve sem danes to, kar sem, in zaradi te odločitve sem veliko bolj srečen, kot sem bil. Se pravi, je bila to neka življenjska prelomnica, ko ste šel v tam? Seveda. To je bila najtežja odločitev v mojem življenju, da grem. Kaj je to za vas pomenilo? To je bil roller coaster vsega možnega. Takrat v tistem začetnem obdobju se niti nisem zavedel, takrat sem hotel sem stran. Takrat mi ni bilo nič več važno, samo to, da se omaknem in da me pustijo na miru. Ker, dobro, pustimo, ne bom komentiral teh ljudi. In seveda cel proces, čez kaj sem jaz šel, je bil takšno darilo, pa je bilo zelo težko. Vmes se je prišlo obdobje, ki je bilo res težko. In vse to mi je dalo v bistvu, mi je odprlo neke nove poti, neka nova vrata, neko spoznanje o sebi, o življenju in me je obogatilo na toliko različnih načinov, da sploh ne vem, kako bi izrazil. Da takrat najbrž sploh niste videli, ko se je vse to zgodilo. Je bil sam najbrž šok, ne? Pa, kakor ste rekel, hotel se Jaz sem že dlje časa zbiral pogum in govoril, da bom tako, da nek šok ni bil, je pa pol prišlo za mano. Sigurno. V bistvu ste tle si mogel dati na pauzo svoje poslanstvo? Ja, to je bilo najtežje. To je bilo najtežje. To dati na pauzo. To dati na pauzo in ker jaz sem to tudi pol kasneje v bistvu dejansko začutil, da je to, že ves čas vem, da sem zaradi tega tu. In se temu odpovedati, to je bilo, kot da bi se odpovedal samemu sebi. Ampak je pa tako, da sem bil tam in delal stvari, ki sem jih moral delati, v bistvu sem mogel delati proti sebi. Zato, ker to, kar sem jaz moral tam delati, pravi, da jaz operiram otroka in ga dam nekomu, pustimo to, to je bilo proti meni. In jaz dejansko sem s tem, ko sem delal proti sebi, izgubil stik sam s sabo. In sem se izgubil. Verjamem. Zaradi tega, ker sem bil prisiljen v to. In ko sem poskušal na vse načine spremeniti, seveda zaradi politike in interesov, osebnih interesov, tega nisem mogel in sem se zaletaval v zid. Tako da
In pol pustiti vse to, po eni strani je bilo težko, po drugi strani je bilo pa edino možno. Mislim, je bila pa edina opcija, samo to. To je bila rešitev za mene in za vse naprej, kar sem potem delal in še delam in bom delal. Tako da sem videl v bistvu v življenju, ko se ti, včasih ti morajo ena vrata zapreti, da se ti sploh druga lahko odprejo. In meni se je odprl svet in mislim, jaz sem res hvaležen za podporo družine, da sem te korake zmogel in za ne vem, kje sem to moč v sebi dobil, da sem vse to zmogel, ampak danes, tako sem rekel na začetku, sem zaradi tega toliko bolj srečen. Kje ste se pol zaposlil takoj po tem? Jaz sem si kar vzel malo fraj. Jaz sem rekel, zdaj je pa čas za mene in sem si kar dolgo časa vzel za sebe in sem bil popolnoma prost. Sreče sem imel našparanega toliko denarja, da sem lahko družino vzdrževal v tistem času, s tem prihranki. Nisem se obremenjeval s prihodnostjo, kaj bo, kaj ne bo. Probal sem dejansko biti sam s sabo v tistem trenutku, ko sem bil takrat in se ne ukvarjati ne s preteklostjo, ne s prihodnostjo. Kar je bilo, sem si rekel, je že moglo biti tako, kar se je zgodilo. In nisem imel nobenih skrbi, kako bom jaz dobil službo, kako se bom preživel, kako takrat sem bil res čist neobremenjen. In potem sem se zaposlil v Medikorju v Izoli. In tam ste nadaljevali z odraslo srčno? Tam se dela samo odrasla, tako da sem ohranil stik s srčno kirurgijo. Hkrati so se mi pa seveda odpirale možnosti, da operiram otroke, tudi pač dobrodelno, ampak to je pa to. To je pa za mojo dušo in v bistvu za moje poslanstvo. To je bila moja naslednja iztočnica, da redno delujete na teh dobrodelnih misijah. Pa me zanima, kako se je pojavila ta prva možnost, da greste na prvo to misijo, pa kdaj se je to zgodilo? Prva misija je bila takoj po koroni. In sicer je dr. G. Bauer je eno leto deloval v Leicesteru, kjer je sedež dobrodelne fundacije Healing Little Hearts. In on je z njimi sodeloval že prej, so se tam spoznali in je bil del njihovega programa in on me je potem povabil na prvo misijo zraven. Tako da smo nekaj misij skupaj naredila. Nazadnje, ko so bila skupaj v Nikaragvi, so pa prišli do mene, tako direktor bolnice kot predstavnik ministrstva tamkajšnjega in pa seveda direktor Healing Little Hearts. In so me prosili, če bi pomagal postaviti program v Nikaragvi, tako da zdaj je plan, da sem 4 do 6 krat na leto tam. In v bistvu delam to, kar sem prej delal v Ljubljani, s tem, da tukaj imamo druge ljudi in drugo mentaliteto in čist drug pristop. Kako je delovati v taki ogromni organizaciji? Ta organizacija pokriva Healing Little Hearts, pokriva 23 držav, pa 6 kontinentov. A sem prav zasledila, da je to tudi v razvitih delih držav, kjer so oni prvotno hoteli omogočati brezplačne operacije? Ja, zdaj v taki fundaciji sodelovati, to so ekipe sestavljene sposod. Naprimer, Nikaragvo so ljudje iz Latvije, iz Portugalske, iz Anglije, iz posod. In ko se zberejo vsi ti ljudje na kupu v eno ekipo in vsi ti ljudje imajo samo en cilj in en fokus in je to nekaj res to je res lepo sodelovati v taki ekipi. Vsi dihate za otroke, ne? Ja, sem čustvena. A imamo kakšen robček? Ne, v redu. Ne, ampak tako, ko se pogovarjamo, vidim stvari, podoživljam nekatere stvari, zato sem tako čustven. Kaj pa vam je šlo zdaj čez glavo? Predvsem energija teh ljudi in njihova pripravljenost pomagati ne glede na vse. In to je nekaj, kar časov v Ljubljani ni bilo. So bili tudi drugačni ljudje. Po drugačni interesi, najbrž. Če bi mogla z eno besedo zdaj, ali pa s parimi stavki, kaj tako vam pomenijo
te misije? Vsakič, ko greste tja. Kako ste sploh, a ste preden ste se odločili za ta korak, a ste imeli kakšne dvome ali pa kakšne strahove? Ne? Ne. Nobenih dvomov, nobenih strahov. V bistvu sam Božji dar, da lahko to počnem, da lahko pomagam in zdaj pomagam v bistvu otrokom, ki, veste, če v Sloveniji otroka ne operiraš, ga bo pa nekdo drug. Bo šel pa v Nemčijo ali pa kakorkoli. Tam pridejo otroci, ki rabijo 3 dni na Oslu, da pridejo do tebe. In veš, da če ga ne boš operiral, bo umrl. In si ti v bistvu njegovo edino upanje. In sodelovati na takih misijah je za mene blagoslov. In pomagati na tak način je nekaj ultimativnega. In sem v bistvu res hvaležen, srečen in vesel, da lahko hodim na te misije in da lahko pomagam na tak način. In mi pomeni ogromno. Ne samo to, da pomagam, tudi ostajam v stiku s otroško srčno kirurgijo, pilim svoje veščine, delam tudi sam na sebi, ob tem, da pomagam drugim. Tako da je win-win. Win-win situation. Wow, res izjemna zgodba. Kakšni so pa izzivi, ki se srečujete recimo z njimi na teh misijah, glede na to, da niso tako razvite države, pa se predstavljam tudi pripomočki, operacijske dvorane, intenzivne nege, oddelki. Kako to v bistvu deluje? Enkrat ste mi razlagali, ne vem sicer, kera točno lokacija, da bolnico prav odprejo samo takrat, ko pride ekipa tja. Ja, izzivi tukaj so neprimerljivi izzivom v našem svetu. Tukaj prideš tja, mi se spomnimo v Indiji, smo rabili 3 dni, da smo se skupaj toliko počistili, pa sterilizirali, da smo lahko začeli delati. Potem omejen si z materialom. Sicer nekaj že prinesemo s sabo, vsega ne moremo. Omejen si v bistvu z vsemi consumables, z vsemi tudi inštrumenti, prostori, tako da izzivi so veliki. In ravno energija članov teh ekip je tak močen drive force, da v bistvu zmore premagati vse te prepreke, ker vemo, zakaj smo šli tja, zakaj smo prišli. In ne glede na to, kaj nam bodo dali in kaj bodo pred nas postavili, bomo mi naredili vse, da speljemo to, kar smo prišli narediti. Tako da največje prepreke v življenju so vedno samo v naših glavah. Vse ostale prepreke se dajo premagati. In to te taka misija nauči. Kako pa izberete otroke, po katerem ključu izbirate? Enkrat ste mi tudi omenjali, da ne morete pač vseh, nažalost. Za koliko časa točno? Različno so misije, od 1 tedna do 3 tednov trajajo. To je na Fidži, ki je tako daleč stran, smo šli skoraj 1 mesec. Ampak to je pa najtežji del. To je pa srce parajoč del. Dejansko tukaj nekako igraš Boga. To je grozno. To je, dobiš listo 300 bolnikov in ti v bistvu izbereš tiste, ki bojo preživeli. Vedno gledamo, da izberemo tiste, ki jim dejansko lahko pomagamo. Tiste, ki jim lahko pomagamo z eno operacijo, ker ne vemo, ali in če in kdaj se bomo vrnili, in če gre za stopenjsko zdravljenje, to blazno težko planirati. Tako da izberemo tiste, ki imajo, za katere verjamemo, da bodo imeli največji benefit. Hkrati se pa zavedamo, da vseh ostalih ne bomo mogli pozdraviti in jim pomagati. In to je tisti najtežji del vsake misije. Kako to predelate? Kad delate te izbire, kako pa to predelate, da določenih otrok pa ne morete? Jaz verjamem,
ali pa bom rekel, vem, da se vse v življenju zgodi z razlogom. In da se zgodi točno to, kar je namenjeno, da se bo zgodilo. In še več, točno takrat, ko je namenjeno, da se bo zgodilo. In nekako izviram iz te moje vere, da je tako namenjeno in da ne moramo vplivati na to. In nekako sem se v življenju naučil, da se stvari, na katere nimam vpliva, ne sekiram. In naredim vse, kar lahko, kar pa ni v mojem vplivu, pa poskušam nekako predelati na ta način, da pač ni v moji moči, kar vseh ljudi na svetu ne morem rešiti. In svojih omejitev se moramo zavedati. Tako da na tak način. Na tak način to. Ja. Ja, sej nek tak močen mindset mora biti za tema, ne, mislim, to so ogromne odločitve, morajo so pogumne odločitve, pa ključne. In jaz si predstavljam, da imate tak močno zgrajen ozadje, na kaj se oprete. Ja. Je tako. To se je kar izdelalo. Ja. To se je izdelalo. Kaj vam pomeni to zaupanje staršev, ko vi tja pridete, kot ste rekel, v bistvu ste vi njihova edina rešitev tam, a ne? To zaupanje mi pomeni vse. Brez tega sploh se ne bi lotil. Zdaj, če govorimo o teh misijah, moram pa reči, da je pa hvaležnost teh staršev tako močno, ko pa to čutim na teh misijah, pa nisem nikjer nikoli. Ne vem zakaj. Mogoče so to druge kulture, na drugačen način izražajo, ne vem. Ampak hvaležnost teh staršev, ne morem sprejeti, da starš pade na kolena pred mano, jaz padem skupaj z njim, ampak to je pri njih, ne vem, te imajo kot Boga tam, ne. Čeprav to nisi, se niti slučajno ni za kaj tazga, ne. Ampak tudi te kulture so drugačne, tudi povezanost med samimi starši je drugačna kot pri nas, ne. Pri nas so bolniki, pač vsak gleda sam na sebe. To je nekako v človeški naravi, ali je dejansko to v naravi, ali je to privzgojeno, priučeno, ker ko greš v dežele tretjega sveta in vidiš to povezanost med samimi starši, tega jaz pri nas nisem nikoli videl. Mogoče zato, jaz vem, ko smo recimo operirali in so bili v sobi za starše, ti starši, vsi skupaj so imeli eno veliko sobo, kjer so imeli neke kavče, malo kuhance, tam so živeli, tam so spali, v Indiji spijo na tleh, na hodniku. Mislim. In to recimo, jaz po vsaki operaciji pridem, prva stvar, vedno pri vsaki operaciji, prva stvar, ko končam operacijo, grem govoriti starši. In to ponavadi kar pohitim, da čim bolj skrajšam ta čas, ker vem, da vsaka minuta je dolga. In ko prideš v ta prostor s temi starši, vidiš, da so vsi starši objemajo to mamo, katerega otroka imaš. In ko jim poveš dober rezultat, vsi začnejo jokati in vriskati in ploskati in se zahvaljevati, ne. Recimo, to je ena velika razlika, ki jo jaz pri nas nisem opazil. Jo pa vidiš tam. Ja. Pa vidiš tam. Ja, tam res, tako kot zunanji opazovalci bi rekla, da vejo, kako pridejo do tja, ne. Se pravi, težko. In res ne dihajo skupaj. In to dela tudi, se mi zdi, take dobre rezultate med starši, dobro energijo, in pa ko greš tih otroku, ker si v tisti dobri energiji vse steče. Ja. Tako, čisto kot, kako jaz vidim to. Pač časti vredno delo upravljate, res. Wow. Vsako delo je častno. Vsako, absolutno. To sigurno. Če delo upravljaš s srcem in s tem, vsako delo je častno. Je, to se čisto. Tako da moje ni čisto več vredno kot vaše ali pa kjerkoli drugo. Niti slučajno. Ampak tako res.
Vsak ima svoje in vsak je na tem svetu s svojim poslanstvom in svojim namenom. In ne moramo biti vsi isto. Absolutno. In to ne pomeni, da je nekdo kaj več vreden kot drug. Niti slučajno. Niti slučajno. To takoj kategorično zanika. Super. Zdaj pa me zanima, kako vam uspe usklajevati ta potovanja, glede na to, da so kar relativno dolga, z družinskim življenjem. Vi imate 3 otroke, a ne? Ženo. Kako vam to uspe? Jaz pravim, da sem najsrečnejši človek na svetu. To vsak dan, vsako jutro ob svojih ritualih si to ponovim. In jaz imam tako družino, ko me tako podpira pri tem, da zdaj tudi žena začela hoditi z mano na misijo, da se zaloginja. Tako da nam pomaga, če imamo še eno babico in enega dedka živa, da takrat počuvajo otroke. So zdaj že toliko veliki, da jih lahko damo in tudi žena je nekako zdaj sprejela, da je lahko kakšen teden, 2 brez. Kar je kar izziv za mamice. Ja, ogromno izziv je to pri nas. Tako da imam polno podporo in v bistvu je bolj moje tisto, koliko jih pogrešam in to večja prepreka, kot da bi bile kakršne koli težave druge. Ja, super. Aha, se pravi, ste zdaj tudi ženo vključil v ta proces? Ja. Zdaj, ko pride situacija, pa če je tako, pa sploh da rabijo kakega anesteziologa, gre ona zraven. Kje ste se spoznala z ženo? V kliničnem. V kliničnem centru. S tem, da si jaz vedno rekel, da ne bom imel doktorca. No, evo, pravijo, zarčenega kruha se največ poje. Ja, točno. Super. Kaj vam pomeni vaše delo danes? Čez vse to, kar ste šli, pa če... Moje delo mi pomeni, što je en del moje identitete, to jaz sem. To je del mene, ali pa sem jaz del tega, kakorkoli. To je moje in to je moja identiteta in to je moje poslanstvo. Zaradi tega jaz verjamem, da sem poslan. In ste zliti s tem in to živite. Ja. Kako se je pa čez ta leta spremenil vaš pogled na kirurgijo, na človeško telo, na življenje samo? Ugotovil sem, da kirurgija ni samo mehanika. In ugotovil sem, da ne operiram samo z rokami. Dajte mi malo tole razvito boje. Ja, to je zelo duhovna misel. Tako kot sem rekel, verjamem, da se vse v življenju zgodi z razlogom in z namenom in da je v bistvu jaz sem nekako sam medij tukaj pri teh operacijah in kakšen bo izid operacije in kaj se bo zgodilo je tako se že ve, oziroma se ne ve, ampak je že nekako določeno, usvojeno. In so stvari, ki so večje od nas. Tako da jaz v bistvu vsako operacijo, predno jo začnem, nekako že vidim ali pa začutim rezultat, kako bo na koncu. In nekako sem jaz tukaj samo en posrednik, samo ena roka, ki pač naredi tisto, kar mora narediti, kaj se bo pol zgodilo, pa se bo zgodilo, kakor je namenjeno, da se bo zgodilo. Jaz, kot sem rekel prej, moje je, da dam svoj maksimum. Nisem pa jaz vse. Kar je pa vsebi namenjene, pa nekaj drugega. Tako je. Tako nekako. Nisem jaz vse. Včasih sem rekel, bolniku sem rekel, jaz lahko naredim pol, druga polovica je pa vaša. In to mislim tako na fizičnem, kot na spiritualnem nivoju. Zelo res je to, ja. Wow, kakšna misel. Nekako bi jaz zdaj ta najin pogovor zaključila, pa bi vam zastavila še eno vprašanje. Kako ste si se skozi to zahtevno pa precizno delo tako spremenil kot oseba? Se pravi, od začetka študija medicine, čez vse izkušnje, čez vse, kako ste se... Ne samo delo, se ti samo delo per se me ni toliko spremenilo kot življenjske situacije in izkušnje v življenju, ki pridejo. To me je izoblikovalo v bistvu. In ja, z leti vidiš stvari, ki jih kot mlad ne vidiš. In v bistvu
najtežje vprašanje, ki sem si ga mogel odgovoriti sam sebi, je, kdo sem jaz? Kaj si dejansko želim? Kakšno je moje poslanstvo? In v bistvu, ko sem prišel do teh odgovorov, v bistvu, vse to me je spremenilo do tega, da sem prišel do teh odgovorov. Ne vem, če sem zdaj to odgovoril glihno, ampak najbolj so me oblikovale situacije, ki niso vezane na samo kirurško delo, ampak bolj okrog. Okay. Se pravi, vse to delo z ljudmi? Vsaka izkušnja, vsaka interakcija z ljudmi, vse, predvsem težave, predvsem tiste težke izkušnje, težke poti v življenju, tiste so mi dale največ. Tiste najbolj boleče stvari so me najbolj v bistvu razvile. In tudi to, ko sem rekel, da ko sem pustil službo, da je bilo to najtežja odločitev in da so prišli težki trenutki, vse to me je izoblikovalo, da zdaj razmišljam in čutim na tak način, kakršen sem. Ja, skozi bolečino. Skozi bolečino ste postali tako, kar ste. Ja, wow, res, ne? Jaz sem itak od vsakega pogovora, ki ga imava, tako fascinirana nad razmišljanjem, ki ga imate, pa kako delujete. Daj me tikaj, prosim. Ja, nad razmišljanjem, ki ga imaš, pa kako deluješ. Tako da, ko sem razmišljala po vsem tem, kar se je zgodilo, kaj da človeku, ki ti toliko priskoči na pomoč, brezpogojno, ne, v resnici. Res smo se spoznali v taki situaciji, ki si nobeden ne želi biti, pa tudi, ki je izkažejo se ljudje, kakšni so, ne, v takih težkih situacijah in mi se sploh nismo poznali in vi ste, kot sem rekla, brezpogojno nam sta ob strani. In se mi je zdela najboljša opcija, da vam odprem prostor in sem si želela, da vas v tem pogovoru ljudje spoznajo, kakšen vi v resnici ste, ne. Da ste topla oseba, srčen človek in to sem hotela danes tukaj. Da razvijeva. Hvala, res lepo. Tako da s tem bom jaz najmanj pogovor zaključila. Še enkrat res sem hvaležna za danes in za vse. Hvala za tole, za ta pogovor in za povabilo in za te lepe besede. Hvala vam, da ste prišli. Mi se pa poslušamo. Super, evo, sem se objokala. Zdaj, eni verjamejo v Boga, eni verjamejo v kozmos, v univerzum, Kojec govori o prasili in tako naprej. Ampak vsa ta energija je nam skupna. Mi vsi izviramo iz te, vsi smo isto, vsi smo eno. Vsi smo v resnici, tako sem prebrala, izvorna energija, ne? Ja. Vsako telo, vsaka celica v telesu. Tako da noben ni več vreden ali pa manj vreden, ne? V resnici res. Sam ego nas postavlja tako na kakšne čudne pozicije. Ego in naš um, naš um je naš največji zvok. Ja, v bistvu.